cesto. To je pa ena moja bivša sošolka rekla, da je še bila na takem preživetju, pa da so tudi delali. A res? Ja. Bivša? Iz osnovne šole. A iz osnovne, aha. Kjera pa? Ne, film, če bi šla, ti za to. Okej, bomo kar začeli, sicer s projekti bomo teta debelega dali na poden, tukaj prosim, če boste pa nekaj tole. Prvo, enega znam, drugega tako. Super, kar tam je na zgodnici. Zapati tam imam telefon, pa tam je GoPro. Kar temu debele, prosim, ene seke tega. Tako da se mučiš, res. Tudi probate malo upoštevati smer vetra, kam veter piha, da tudi odprete potem tiste smeri, da veter odnaša potem tudi ta dim in to.
No in ko je ogenj preseže nivo drv, je ogenj varen in ta ogenj vam potem nič več ne ugasne. A ne? Recimo, da smo zdaj na tej točki, ki je plamen višji od nivoja drv, je tako? Pravim, zdaj ta ogenj ne bo več ugasnil, zagotovo ne. Čez čas boste pa videli, kako se zelo malo kadi, seveda na začetku se bolj, potem pa čez dalje manj. Zelo visok plamen bomo imeli, ki zelo dobro razsvetljuje, sicer še ni tema, ampak in kot sem rekel, na tem ognju lahko tudi kuhamo, a ne? Kakšno vprašanje? Ne, lahko direktno postavimo gor posodo, ker če si mogoče prej videla, sem gor stopil, pa se ni nikamor podrlo, se pravi, to je zelo stabilen ogenj. Imenuje se upside down. Gori pa zelo lepo zaradi tega, ker dobi zrak iz vse povsod, se pravi od spodaj, iz vrha, iz vseh smeri, a ne. Nismo zakurili na mokrih tleh. Kaj se zgodi, če zakurimo na mokrih tleh? Jasno, ustvarimo paro, ki nam potem ta ogenj duši. Je tako, kaj se dviguje gor, ne? Evo, kakor vidite, smo bili uspešni v prvem poskusu, tako da se tudi vam zahvaljujem za sodelovanje. Treba bo še drv za čez noč, ne? Tole je absolutno premalo, kar ste zdaj prinesli. Se oproščam, ker vam tako povem, ampak je to dejstvo. A ne, Leonard? Tako je. No, še malo bomo tole posneli, da vidimo, kako to gori. Sprav iz vrha navzdol. Spodaj so najdebelejši hlodi. Potem veje, potem drače. Pridne. Ja, itak malo bolj napredno, ne? Veš kaj, tle te bomo samo malo popraskali dol, ker je malo se zažgala. Ja, malo še otoben. Nič hudega, samo popraskaš dol, evo, super, lepo pečena. Tudi jaz recimo, ko sem zaključil, ko čakaš tako en mesec na važno, recimo glavno izpitno, ne? In sem recimo, ne vem, sred maja sem končal že z važnami, pa sem pa dobil v bistvu julija, celo več kot en mesec, ja. Izpitno in pa sem takrat rabil še tako... Še par ur, ne, da skoro so spet nazaj padli, ne? Mislim, vmes sem ful vazil, drugače zelo jem, pa ne, tako čez 1000 kilometrov, pa pač, ne vem, vseeno. Tako da sem imel kao v knjižci napisan, da so videli to, da lejši. Ja, se ve.
nož, Kakšno vrvi. vrvi. Ponjavo, ja. Štorsko platno, ja, štorsko krilo, kakorkoli, ponjava. Neko posoda za voda. Fantastično, res je. Posoda. Kaj še? To je isto, ja. Posoda za vodo, šutara. Pribor za jest, okej. Kakšna rezervna oblačila, ali ne? Kakšno lučko. Vzamete to sabo, ali ne? Vzamete, ne? Seveda vzamete. Je pa 5 stvari, oziroma več jih je 10 ali pa kakorkoli, ki narastejo po drevesih. Kaj bi rekli, kjerih je najbolj pomembnih stvari, 5 najbolj pomembnih stvari, ki jih rabite imeti s sabo. Nož je prva, res. Če nimamo noža, kaj naredimo? Nazaj v hišo po noč. Ne. Vzamete kamen. Lega se už malo makne. Oziroma, ne veš tukaj tele dol narediti. Vzamete kamen. Je, ne, ali pa če v bistvu dam kar takole, pa dajte samo okrog, pa mi prosim vrnite, pa da vam še nekaj pokažem. Ja, mogoče še ta. Z obema, torej s kjerikoli delom, s tem ostrim robom, boste prerezali kakšno vrvico, ne? Kakšno vejo mogoče, recimo, če kar pokažem. Če lomite, dobimo to. Če vzamemo nož, ne bom pol pokazal. Kje je unta večji kos? A ga boš ti? Da bomo malo lažji. Sprav s tem večjim kosom vam bom pa zdaj pokazal primer, kako odrežete vejo z kamnom. Ne? Greste takole okrog in okrog, a vidite ris? Prav, vidite, okrog in okrog sem zarezal globoko noter, kakor je šlo, a ne, s temle. In potem zalomite nazaj, naprej, gor, dol in dobite relativno boljšo zadevo. Prav, vzamem nož, nastavim nad čvrsto podlago in en zamah pa smo rešeni, ne? Sprav, če lomite je, smo pokazali, kako izgleda, če s kamnom režete je spet drugače, če imate nož je pa kam hitrejš, pa lepš odrezan, ne? Tudi če rabite kaj šiti s tistim kamnom, boste šili še pa še. Ne? Zato je pametno imeti nož s sabo. Ker sem že pri nožih, bi vam rad povedal par pomembnih stvari. Najbolj pomembna je ta, da če le možno ne uporabljate preklopnih nožev. Če se le da. V naravi govorim. Seveda, kjer nož je najboljši v naravi? Tako, kako je voda noter. Res je. Plastika se topi pri koliko stopinjah? 400 nekaj. Ne, 180 pa navzgor. Okay. Prav, od 180 pa navzgor voda doseže pa maksimalno 100 stopinj in v tem primeru voda hladi plastiko in se to ne zgodi. Zdaj, kako to prakticiramo, se pravi, plastenko vode vi direktno na žerjavco date, sploh ni problem, se ne bo stopila. Če bo pa gorelo, se pravi, da bi pa bil plamen, bo pa tam, kjer je voda, sploh ne bo problem. Kjer pa ni vode, bo pa plastika scvrkana, ne, se pravi, se bo pa luknja naredila in bo tam začela posoda puščati, jasno. Prav zato vedno, ko kuhate v vrečki ali pa v plastenki, kuhajte na žerjavici, ne na plamenu.
A ne žerjavcev iz ognja prenašate s palčkami pod to vrečko, ali, a ne, tudi to smo že delali. Tudi gola smo skuhali v vrečki, pevice v vrečki, verjamete ali pa ne, smešno ali pa ne. Samo da veste, da se da. Še en primer survival kita, ki ga imate lahko seveda v vsakem nahrbtniku v avtu, kakorkoli. Spet ne delam reklame, so pa spet price performance fantastičen. In sicer tole spada noter, bom pol kasneje pokazal. Se pravi, noter imate sama posodica iz plastike. Smo rekli, da lahko tudi v plastiki prekuhamo vodo. Kako bi v tem primeru prekuhali? Ti bi na žerjavcu postavil, jaz bi pa drugače naredil, jaz bi pa vroče kamne segrel, se pravi kamne bi dal v ogenj manjše in po z 2 palčkama razgrete, razbeljene dal v vodo. In na ta način lahko tudi v leseni posodi zavrete vodo. Da vroče kamne iz ognjišča polagate v vodo, ki sprostijo svojo energijo, vzamete ven, date drugega noter, onga pa Bog ne dej nazaj v ogenj dati, ker ga lahko raznese, smo rekli. In to postopek tudi časa ponavljate, da se vam voda zavre. Torej, da voda zavre. Tukaj je še poslovilno pismo, seveda tudi svinčnik, se pravi, Američani niso mogli v vesolju pogruntati, ker nikoli ni jih delati. Pa so Rusi naredili, svinčnik so vzeli s sabo, v vesolje. Pa je pisali, ni nič zmrznali, ni nič. Svinčnik je res ena taka super stvar, boljš kot kuli, zagotov. Če nimate svinčnika, lahko vzamete pa košček ogla iz ognjišča, pa pač kaj napišete, če je kaj potrebno, odvisno za kaj gre. No, tukaj je ta obrazac, mogoče samo kot zanimivost. Ime, priimek, starost, spol, čas nesreča, recimo da vas je pičila stopena kača, gad, podraz, karkoli. Napišete, kdaj se je zgodil, datum, kakšno je bilo vreme, delno oblačno, kakšne so bile poškodbe, kdaj ste na zadnje jedli in če imate kakšne alergije. Označite mesto pika, udarca, odsekanine, karkoli, rane. Kako se po uri orientiramo, kako naredite destilacijo vode, ali urina, ali morske vode, kako shranjujete vodo nekega drevesa ali pa neke veje, se pravi, da date kakšno vrečko čez, pa zatisnete, da se kondens nabere noter in tako naprej in tako nazaj. Zakaj uporabljamo ogledalo? By the way, punce, da si make-up naredite zjutraj, Za ogenj pa ne. Signalizacija pa to. Za signalizacijo, tako je, res je. Povejte mi, a jaz lahko zajčka vse smeri neba spustim? Ne. Sam tja, ko sonce sija, kako? Če bi imel še eno ogledalo, Ja. bi ga lahko dal, ne? Ja. Ne rabimo še enega ogledala. Kompasu, Se pravi, zajčka lahko spustim do nekje do tele mere, če bi takole šli, vidite, do tle, naprej pa ne več. Če ga hočem pa tja spustiti, kaj naredim? Samo ogledalo položim dol, pravi, evo ga. A je? Gre lahko vse smeri neba. Lahko, da na moji roki se vidi zajčica. Ok? Sprav kaj? In kot sem rekel, še ena stvar. Narediti ne veste, a imate klopa, a imate muzol. Smešno, In vzamete ogledalce pa pogledate, ali tako, ali kakorkoli. A imate oči na hrbtu? Dobro, zdaj lahko s telefonom tudi, Smešno, ampak življenjsko. Survival kit je tak, da ga lahko odprete, zaprete, vzamete ven, kar rabite, date nazaj in imate pač ready steady za naslednjič. Potem je noter nožek, čist mečkan, zelo mečkan preklopan,
ni fiksen tako, kot jaz reklamiram, da mora biti, ne? Ampak tudi s tem se da zakuriti ogenj, ne? Se pravi, najprej morate tole dol spraskati, to črno, pri vsakem krasilu, ki ga kupite, a ne? In šele potem, vidite, meče iskre, a ne? Iskre so povroče nekje od 1000 do 3000 stopinj, odvisno od krasila. Se pravi, nožek za kaj prerezati, za, ne vem, tudi kaj za razcepati, kakšne manjše take stvari, a ne, za kaj ušilt, a ne. Tam, mogoče je boljš kaj, ne, kaj boljšega, kaj večjega, kaj malo bolj. Ampak to je survival kit, kad se neko na majhnem prostorčku dost stvari, a ne, uporabnih seveda. Svečka čajna za, kaj, za razsvetljevanje, za pomoč pri ognju prižgati, če vam kaj, a ne, lahko malo voska gor pokapate po kakšni stvari, pa bo bolj gorela, ne. Malo spodbudite lahko ogenj, ali pa kad se neko si razsvetljujete v bivakcu, ali pa ne vem, kakorkoli, če ste brez svetilke. Piščal, zelo močna, pasti je to, a ne. Zakaj piščal? Da vejo, kaj težkati. Vi se boste recimo dali na pomoč, na vse grlo, bom rekel, ne? In kaj se bo zgodilo? V momentu, ko bojo prišli gasilci, reševalci, policaji, ne vem kdo, men boste vi brez glasu in boste... In če imate pa piščal, fajn je, da imate tukaj za vratom. Zakaj? Če vam uklešči roke, ne, da imate pol možnost nekako, zdaj jaz malo težji pridem, ne, ampak kakorkoli da prideš pol do piščali pa, ali, ne, da imaš tukaj nekje okrog ust. Piska se tako, oziroma toliko časa, dokler se te nekdo ne dotakne. Zakaj to govorim? Recimo, mi smo na drugi strani reke, reševalci so na drugi strani, jih zagledamo, nehamo žvižgati, si pomahamo, oni rabijo iti pa čez most, poiskati most, nekje par kilometrov nižji, pa čez prijeti pa nas spet poiskati. Mi smo pa nehali piskati, da nas bojo najdeli. Bojo, ampak malo težji, ne? Iz teh razlogov hočem reči. Ko vi zagledate neke reševalce, se pravi, morajo iti oni iz unga hriba dol, pa so vas recimo slišali, pa ste vi nehali piskati, pa se vas pač ne slišijo več, a ne? In zato je fajn, da imate to pri roki. Signalizira se pa tako, da naj bi v 1 minuti zapiskali 6-krat, na vsakih 10 sekund zapiskate in vmes kaj poslušate, kaj slišite. Slišite kakšno cesto, železnico, torej laješ kakšnega psa, torej neke znake življenja, dajmo reči, ne? Civilizacije. Je tako. Torej, v takih primerih, ko ste pač primorani opozoriti na sebe, ali pa če veste, da vas bodo iskali, pač piskate in spravi 1 minuto piskate, 6-krat zapiskate in potem ste 1 minuto tiho in poslušate in pa spet 1 minuto, torej 1 minuto, 6-krat v 1 minuti za vsakih 10 sekund zapiskate in spet poslušate. To je nekak mednarodni znak za pač signaliziranje v nesreči, ne? Potem je noter neke žice, se pravi žico si lahko ustvarite kakšno zanko za zajcev jeti, ali pa kakšno, mogoče pa kakšno večjo žival, ali pa kakšno lisico, jazbeca, ne vem kaj takega, je kar močna žička. Potem imate žično žago tudi noter, se pravi z njo lahko prerežete kakšne take fije lesa, ali pa kakšne kosti, če hočete kakšno sulico delati, odvisno kaj najdete. Pa zakaj jih hočete uporabiti, se pravi s to žago se lahko kar pomagate, a ne. Zdaj, bog ne daj pa, da si energijo tratite s tem, da kurite, bom rekel, oziroma sekate ali pa žagate polena za na ogenj, a ne. V takem primeru se samo dolga veja vzame, se da na začetek ognja, ko pogori, samo potisnemo pol
ostank veje še gor na ogenj in je to to, a ne? Tako, kot ste po noči izvajali aktivnosti, a ne? Se pravi, ta žaga se lahko uporablja tako, da je pač dva vlečeva, vsak na enem koncu ali jaz sam. Fajn je, da si date not kakšne palčke, na ta način, da imate boljši oprijem, večjo moč, a ne? Tako. In pač probate žagati potem pod nekim takim blagim kotom, ne pod ostrim, ker gre malo težji, a ne, sicer gre, ampak malo težji. Zdaj ne bom nadžagal, ker bomo šli, kot smo rekli, v akciji, samo to, da vam tole še na hitrico predstavim, pokažem. Takole, greš nazaj, pa na nej operiram, še prav, da mi ne dobim recimo vlage iz zemlje gor že avtomatsko, ne, če se nekaj matram z ognjem. Probate preprečiti vlagi, da bi prišla zraven, ne, kar tako. Temu rečem netivo. Netivo je vse, kar je suho, tanjše očivanke za šivanje in gorljivo. To je netivo. Lahko je tudi regratova lučka, če ni glih od rose namočena. Ali pa bodeča neža, ali pa ne vem, milijon stvari. Brezovo lubje bom pokazal, ne, smo rekli. In še stvari, ki jih uporabite za netivo. Takole, imamo netivo. Potem samo obdelovanc vlečemo, da ustvarimo take federčke, rečem jaz. Federstik se reče temu. Ko greste okrog in okrog, skratka čim bolj pestro naj bo to, ne. Potem pa bom vzel zdajle tale magnezij, malo drugače, kot ste ga navajeni. Tle pa v prvotno bilo tako narejen, da tle pride navadno kresilo gor, to je pa prav blok magnezija, ki ga enostavno napraskamo z hrbtnim delom noža na en kupček. Ful pržigov, a ne. Sploh, kadar gre za malo bolj trdovratna netiva, kakor je recimo tale smreka. Sicer bi šlo tudi z navadnim kresilom. Tudi fantastično gre, ampak da vam sam pokažem, evo, zdaj moram pa aktivirati ta magnezij z klasičnim kresilom, a ne, se pravi, dam tlele na sredino in probam, ne, zažgati in na ta način prižgati ogenj, ne. Zdaj, če imam tle še 10 takih palč, dam vse eno križem čez in dobim ogenj, vidimo. Po celi površini nastrugamo tele rjave laske, da pridemo do tega rjavega dela, ki je prepojen z eteričnimi olji in z tega ustvarjamo spet neke vrste netivo, smo rekli. Je tanjše očivanke za šivanje, je suho, ali pa tudi, če bi bilo mokro v tem primeru, oziroma noter je zagotovo suho. In gorljivo. Evo, takole. Sedaj damo gor na sredino. Potem smo rekli, vzamemo kresilo, narahlo, napraskam malo magnezija. In imamo ogenj. Vzamem še ta del, ki ga priključim, da se mi slučajno ta del ne ugasne. Vidite, da se zelo, zdaj se je lepo vžgal. Malo bližje daš vatko. V bistvu lahko palčko kar gor položiš, tako je. Malo bolj močno.
Kar močne bodste, punce. Tako. Nacufi vato. To je ena iskrica, če dobro nacufana vata, ti takoj vname. Tu imaš preveč spitov, veš. Pa verjetno je kamen bil vlažen. Imate suho podlago. Se vata napije vlage, to težko žge. Daj, probaj. Tako, bravo. Pa še enkrat. Nismo še vata. Suh je. To važno. Maga malo. Dobro, probam. Dodaš. Še enkrat bo treba. Če ti bolj odgovarja ta moj nož, ti lahko dam. Ja, se tudi jaz imam to zbrati. Evo, to in kresilo tudi lahko. Evo, jaz voda. A gremo probati, če bo vzela. Viš, kaj tam se zdaj treba. Šef. Šefica. A bo? Bo. Začutiš, kako ti je fajn isto meni, ne, tako zagori. Ja. Bravo. To je tak je. Bolj nacufati, punce, bolj nacufati, poslušajte navodila, če ne vas pol heca. Mora v prvem poskusu, ko potegneš... Vata sta že? Ja. Ja, mata je bila easy. Koliko raba tega še? Mogoče še malo, ja. Ni panike. Evo, bravo. Evo. Ful dober. Nekaj ga pa prešparite še za izziv zdajle, no? Vidiš? Ful dober. Ne sem poln, veš, ker me opominja, da mi to... Vrvice na isti višini. Stalne? Ja. Prva skupina, druga skupina. Šef. Druga. Tole se težko ne, veš. A vidiš? Če se najbolj damo ful ogen. Ja, ne vem, če boš. Ne, on ima že ogen. Si do Leonard, koliko je ključen tak košček, kot sem rekel. Je dejstvo. Je. A res? Pole še ima veter od koga, pa ono, drugo, tri. Ja. Če živo pride. Ne boste zadušili, paste. Veste kam veter pika, naredite zaslon, če hočete, da vam ne bo plama še bolj po dolinu. Vidite kam kadi, ta zaslon naredite zadnji, ko bo plama še gor. No, tako zdaj gori. Stisite skupaj, evo. Bravo, odlično. Dajmo še druga skupina, kar zakurimo, prosim. Če so. Ne, pravim, prekurimo. Okay. 1-0. Naredite tako karo in naredite ustnik za usta. Kaj bi Trobento igral, ne vem, ali kdo igra? Ne. Jaz igram. In gledajte, od kje bom pihal. A ste videli? Od kje? Ne rabite zraven povdihavati dima,
pa si kurt lase, brada, ne vem, brkov in tako naprej. To, bravo, odlično, ste videli? Tukaj sem izmeril tale del in tudi tukaj. Dobro, super. Grem pa jaz ta čas posrekal, to velika. Tako. To praprot imate lahko za... To praprot imate lahko za na tla, veš, za poslico. Ampak okej, ja. V redu, super. Fantastično, lej. Krištof, už mago zdaj. Še ostali, dajmo, da bomo se pokrili zdaj. Tako, ker smo rekli od spodaj gor. Torej, imam prav, tako, damo in položimo tukaj. Ja, dol mora biti obrnjene vejce smrekove, ja, res je. Komanda je. Tako? Se probavamo. Še vse probavate. Liste ne bomo mogli reči, da bi... Ne, razen če gremo kaj dali še, da ga je tako kupiš pa to. Aj bolj na debel spadi tam pripraviti pa to. Neki ne običaj sad pravo. Odmaknemo tudi večje veje, pa polo bi spodi priprno. Kar je. No, zdaj pa samo zbrcite gor na šotorko, pa greste na drugo mesto pograbati, ne? Kjer imate še kaj materijala. Pejte pod kakšen listovca, ne? Pod kakšno buku. Ne? A ga ta na spodnji strani. Ja, nekje v obe strani morate zasuti, ne? Tako pa vidim, da podvigam ta. Da počas slikno. Sam unkot posili. Počas. Dobro, se boste malo z roko popravite, pa malo trte, da se ne bo dol sesipali. Me zanima. Lepo. Dolga zgodba. Ne? A od lani kaj? To je že od letos. Čim več pretiravajte z dodajanjem materijala gor, to bo šla voda hitro čez, vam povem, resno. Izkoriste zdaj še teh zadnje minute, da zasujete čim več materijala gor. Druga ekipa, ne? Ja, druga. Prič malo naprej, da te vidimo. Tukaj imam čist zvrhano čutara vode, približno liter je. Pokril bom približno 1 kvadratni meter te površine tega bivaka. S to vodo si pripravljen, Leonard? Je probam tako razpršeno. Čemačka naprej se pomaknem. Okay. Počakamo, da se voda steče dol in preverimo. Pokopljanje malo. Malo kaplaja. Aha. Ampak ful gre to po tih palcah dol. Ja, res je, točno to. Ok, kar pridi ven. Ne vem, kako se vidi, ampak malo kupa. Ja. Kar posnem, prosim. Ti kape, če se drugače vidijo. Kje? Tale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 25 oran kapelj, ne? O ne. Lukne so. Veš, 1 kvadrat meter pri nas je bil, je čist drugo, kot 1 kvadrat meter. A si? Ja, pa čakamo. Ja. Kako je šlo delo?
Direktno plananga. V glavnem, kdo bo malo pomil posodo? O, Marija. Zalili. 22 kapljic. 22. Jaz sem tudi 22 kapelj. Mi niste verjeli. Sem povedal, da ne bom koga udaril, se pravi, ujela me je noč, dež se pripravlja in rabim najti eno drevo, tole bo v redu, se pravi, prvi vozel se imenuje, že sem rekel, začetni ali tesarski vozel, je čist preprost, se pravi, to je nadaljevanje vrvi, to je konc vrvi. S koncem vrvi lahko pridemo nad nadaljevanje ali pod. Kje želite, da grem? Pod. Rekli smo, da koncu vijemo torej kam? Okrog samega sebe. Ja? Kolikrat? Trikrat. Enkrat, dvakrat, trikrat. Tle se mi ustvari ta kazanka, jo zategnem, kadar delam bivak. Je dobro, da imam to spet nekje v višini bokov. Glede na to, da bom pa zdaj pol še nekaj hotel plezati čez to vrv, bom pa pustil tle gor malo više, ok? Lahko pa kadarkoli jo spustim gor, dol, a vidite, zelo hiter nazaj zategnem, nič ne rabite odvezvati in se lahko zelo hiter uredi. Se pravi, s celo težo se obesem lahko gor, bolj zategujem, bolj bo držal ta vozel na mestu, ker gre za čisto trenje. Potem rabim poiskati drug konc vrvi, da grem lahko na drugo stran. Prosim zdaj na tej strani pazite, da ne bom koga po nesreči mahnil. Tukaj bo še redo. Sicer baltanih drevo. Ok, ko pridemo okrog drevesa, okrog katerega hočemo napeti vrv, nekje pred drevesom naredimo trikrat uvijemo okrog roke, smo rekli, naredimo alpinsko zanko. Ja? To sem že včeraj nekaj kazal, ne? Spomnite? Se pravi, zagrabam to srednjo zanko, potegnem takole čez in še enkrat čez. Vse te vozle imate tudi na mojem YouTube kanalu, si jih lahko pogledate v počasnem posnetku, če hočete. Tako da ne rabite si vse zapomniti, zdaj kar gledate. Tako da YouTube kanal se imenuje Polaris Survival School. Potegnem vso vrv čez tole zanko, se pravi, tle sem potegnil zanko čez. Zdaj potegnem komplet vrv čez. Čez to zanko, sicer običajno jaz tega ne počnem, ampak zato, da se ne boste zmedli, no, kakorkoli. Skratka, evo, tle dam tudi zdaj malo više, glede na to, da bom šel pol še čez. In tukaj potegnem za tole še stran. Potegnem in s tem, kaj delam? Šponama, ne? Dobim kot neke vrste škripac in se mi sila prepolovi. Ja? Poglejte zdaj ta trik. Z dvema prstoma držim vso silo. Je vrv še vedno napeta. Ja? Je? Tle naredim tako štirico. Se pravi, vržem tole čez. Lahko bi šel tudi čez obe tele. Takole noter čez, pa sem. Ne? Tudi to bi šlo. Evo, stegnem.
Ok, končano. Tukaj noter poiščem na palčko, taknemo to lazanko. Čakaj, zdaj moram pa ta pravo vleči. Sprav to palčko pustim noter za kot varovalko, da mi ne more kdo, ali sam jaz, ali kdorkoli od vas po nesreči potegnem, ker bi se potem vse skupaj sesulo. Zdaj sprobam, če to mene zdrži, in kako gremo čez, torej po vrvi, kako plezamo. Pomembno je, da imate gleženj takole zahaklan čez vrv, zato da lahko lažje potem držite ravnotežje. Se stegnete gor na vrv, takole, kot sem se jaz zdaj, date glavo gor, dvignete nogo in lahko počivate tudi, ne? V miru. Se ne morate dol pasti, ni šans. Razen ne vem kaj. Ko hočete iti čez, se pa pač z nogo dvignete telo, pa z rokami in se prestavite po vrvi naprej. In ko se utrudite, spet lahko počivate. Ta pa še. Po kosilu, ne? No, skratka. Tako nekako. Težja varianta je ta, ne? Se pravi, da greste od spodaj po vrvi, to morate biti kar precej močni. Pa sigurno je dosti velika verjetnost, da boste čofnili v vodo ali pa pač v prepad, ne vem kam. Ok. Sem rekel, da imate risalo. Ga ni. Rečete, tole je sled srnjadi. Ja? Od srnjaka, srne, kakorkoli. Srna je rjave barve, je rastlinojeda in je sesalec. Dobro, to vemo. To je volk. Tisti je volk, ja. To je volk, zdaj je po velikosti. Malo jih organizirali, kdo bo kaj predstavil. Ja. To je divja mačka, tole. To je od mačke, je divja mačka. To zgleda čista pasja, to je volk. Tudi lahko uporabljate liste, ja? Ja, ta je še, ok, ta je še večji, ja, imaš prav. Ta je volk, po mojem. Ja, ta je volk. Ta je... Ta pa pol lestnička. To je pa svinja, ja, sam ne... Ali to je kako je? Ne, tu je sigurno svinja, zaradi tega, ko svinje imajo... Tu imajo v zadnjih še tele. To je volk, ja. To je lisica, ja. Volkšica, yes. Ta je tak atipičen. Imamo še tistak. Tega Tu je, mislim, da je tu tale. To boje, da ni zmrt. Mogoče tale? Vidra? Ne. Ne. Pa ja, tak je fulma... Dihur. Ne, podlašta je ta druga. Tole imamo jaz, to je podlasca. Ta ni to... Ne. Pokažeš? Ta je taka ful čudna. Meni se bo biti jaz potem. Ja, meni? Še zdaj povedal. Čekaj, ne, dihur, ko ima, vidiš, tle ima tudi. Ne, ta dikur. Se tle nima. Ni nujno, da je na listih. Ne, to je moj podlašče. Ni nujno, da je na listih sled. To je od podlašče, tega pa zelo vemo še. Si zadovoljen, Laris? Jaz, Ja. fantastična ekipa. Pa profesorca? Seveda. Parkle, tako. Tu je divja. Ja, kaj pa če še kakšna taka tako lisici podobna? Kaj smo pa to rekli, da je? Se vidi? Tu je volk, Caninae lupus, Canis lupus. Canis lupus, iz rodu Caninae. Hvala.
ima siv kožuh, je mesojeda žival in večino časa preživi. In je družabna žival, ki živi skupaj v krdelu. Ja, opis ti dam 1 točko, ampak sled je pa to od psa. I'm sorry. Naslednji, prva oziroma druga skupina? Ja, jaz imam tukaj, ne vem, jazbeci imajo pa spadajo v družino kun. Največja Pa- kuna, ja. Ja, pa v bistvu tak sivo-črn kožuh imajo. Pa tako hecno banjo imajo, ko imajo tak greben v bistvu po sredini, da jih ne vem, kao varuje pa zaščiti pred kakšnimi poškodbami. Okay. Reče pa tudi vse jed. 2 točki. Prva skupina, To je rdeča lisica, lisica Fulpes, ima na zadnji strani zelo črno, obrobo, a ne? ja, pol je več kot 30 podvrst. Odlično. Več kot 3 stavke si povedala, hvala, 2 točki, odlično, res je. To je pač opis od medveda. O ne! A bi verjel? Ja, medved je samostar, čez zimo hibernira, pa je vse jed. Dobro, 2 točki. To je odtis od divje svinje. Pokaži pravilno, prosim samo okrog. Ja. A ste videli? Prosim za tišino. Od divje svinje. Njenim mladičem rečemo pujski in so v bistvu črtasti. Ona je temnorjave barve in je od 2. svetovne vojne ubila več oseb kot medved. Bravo. 2 točki. 1, 2. Imate 5, le imate 4. Zaenkrat. Ok. Ja, latinsko ime je Canis lupus. Živijo v krdelu, ki ga vodita alfa samec in alfa samica. So sive barve, pač sivo dlako imajo. 2 točki. Se pravi 5, 6. Vi jih imate pa 5. Gremo naprej. To je srna. Na letno slovenskih železnicah umre 5500 primerkov. Rodijo se brez dlake. Pa imajo rjav kožuh. Nažalost, to ni srna, ampak je jelenjad. Dam ti pa 1 točko za pravilen opis srnjadi. Prav? Ja, jaz imam opis velike podlastice. V bistvu Hermelin je nekako drugo ime za veliko podlastico v zimskem belem kožuhu. Pa je... Na K se začne tale živalka. Malo večja je od... Ja, okej. boš vprašal tu. Ja, bom rekel. Je sesalc, mesojeda, Barva. je pa taka bolj zlata. Kuna belica, pa kuna zlatica. Ta je kuna belica. Pol je pa bela. Bela. Ja. Dobro. Skupina 2, ne? 2 točki. A sem vam malo pomagal? Ja. Vam bom tudi. To je zajec, je njegov kožuh je rjave barve, je rastlinojedec in spada med sesalce. 2 točki. 1, 2. Naprej? To je divja mačka, je sesalec, spada med zveri, pa je samostar. To je domača mačka in ni divja mačka. Divja mačka ima malo večjo. Se mi je zdel, nisem bil ziher. Ja. Tako da, kot tega nisi prej rekel. 1 točka. Naprej? To je velika podlasica. Se ti zdi ali res to? Se mi zdi? Ni. Ni. Zdaj jim lahko pomagaš. Vsi sem zdaj Aha, pomagal. okej. Začne se na črko.
V. Vidra. Ne, prosim, ne zavaji. Veverica. Velika kuna. Veverica. Veverica. Se pravi, ima rjav kožuh, ima rep, pa je vse jeda. Ima rada lešnike. Tako, to mi je bolj všeč. 2 točki. Ne. Kaj, zdaj to že načeno? Ja. Opa. Čak, še naprej imamo, ne? Aha. Njegov kožuh je rjavo, črno, sivo, bele barve. Madonca. Ima 2 oči in 2 ušesa. In 2 ušes, ne boš verjela. Super. Pa tudi z obema. Bravo. Žal ni dihur. To je gospa, ki jo imenujemo Vidra, ima plavalno kožico. Tako da žal samo 1 točka. In imate 10 točk. In še vi imate 1, a ne? To je to. A to je to. Sprav 9 proti 10, zmaga je vaša. Kaj tu uporabimo? Evo, zdaj še bolj. Za nativo. Za nativo. Zdajle, ko še ni to krose, bi načeloma, no. Ne, se pravi iz teh semen so že suha, hvala Bogu, ne rabimo dosti sušiti, pa z vročimi kamni, pa ne vem, s čem ga je lom. In samo z 2 ploščatima kamnoma zdrobimo v moko in potem vzamemo orlovo praprot, ki bo pa zdaj lepo poiskal takoj. Tiki, tako lepljivo. In kaj je noter? Škrop. To belo je škrop, a ne? A druge tudi posnedajo? Druge praproti? Pa nisem probal. Iskreno ne, zato ker so stropene in sploh ni, ne vem, enostavno ne. Verjetno pa, da je podobno, no. Bi pričakoval, da je podobno, nikoli pa iskreno nisem. In profesor, kako bi ste naredili tu nekaj uporabnega? Tako je, iz tega se porežejo te korenine, se jih da v plastenko z vodo, čim bolj nabažeš eno zraven druge in jih pustiš kakšne pol ure noter, da se ta škrop izluži v vodo in dobimo tako lepljivo vodo, škrobno vodo. In s tisto vodo pol dodamo tej pridobljeni moki, ki smo prej omenili iz semen trav. In dobimo neke vrste polpet. Toliko vode dodamo, da je to vse lepo zlepljeno, oblikujemo polpet in damo ob kamen, ob ogenj. Tole notranji del Ljubje pri Brezi, tik ob deblu, se pravi, ker rečemo kambi, je enako užiten. Prav tale oleseneli del. Prav to posušite, prav tle, ki smo dali dol, to je ta del, vidite. To posušite ob ognju, stočite s kamni in zopet zmeljete v moko. Kvazi moko. Kilman sem je po 3 tednih. Dobro vprašanje. Malo smo shujšali, zagotovo, ja. Malo smo shujšali, no. Ne pa ful, no. Tako da smo pa gibali non-stop dobesedno. Ker smo morali po hrano, ne. Čist cel dan. Čist cel dan. Za 4 mlade fante. Zdaj, da bi za vse mogli nas hrano iskati, bi kar rekel dvojice, pa gremo. Eni kobilce, eni s mleko, eni uno, ne. Da bi potli probali nekaj izbrati za vse skupaj, ne. Zdajle so gobe atraktivne, kakšne marele. Zdajle so videli, sem jurčka smo najdela, ne. Naskaljene, vidiš, bistra voda, ne? Seveda? Zdajle. Evo, prva varianta je tukaj. Jelen, že stara, aba, sveža. A vidite, koliko se vidi razlika sveža pa stara sled? A ne? Je res?
To je pa tudi jelena, ne? Kaj pa je to? Tisto isto, to je pa una, luka ali kaj je? Juka. Juka. Ja. Juka. Je tekoča, ampak ni ful pretočna, no? A veš, še zmer vidiš. Generalno tole zversko bo majco več plasti dovolj. Če bi pokotek je več, potem plastenko obrneš v krog, zgornji del odrežeš, dobiš čašo in od spodaj daš v bistvu kakšen tamponče med sabo ali pa vato, od spodaj na spodnji del nad zamaškom, a ne? Potem daš sloj zdrobljenega oglja iz ognjišča, mokica, potem gre droben pesek, grob pesek pa bilke trave gor na vrh. Ker ti zlivaš vodo noter, da ti te bilke trave ne obračajo tega peska, pa še perejo dodatno svinerijo gor z njih, ne? In pol, ko se to počasi nabere, v bistvu že pred tem narediš čist drobno luknjico v zamašek, da po kapljicah kapla ne sme teče, ne? Ker če ne bi to prehitro steklo, se ne bi voda čistila nesnaka, ne? Tole je brezovc. To ni pod brezom. Ja, sploh ni pod brezom, ja. Ja, blizu. Evo ga. To pa je jurček. Ne, ni jurček. Še vedno brezovček, turk. Ja, ja, užitna goba. Tako so malo rdeče, ali nekaj dezga. Kako? Fajn je, da imamo to citronsko kislino, da ne potemnijo gobe. Da ne oksidirajo. Fajn, da daš malo citronke noter, ko jih kuhaš. Pa obdržijo tako lepo barvo, ne počrnijo. Drač. Kaži. Super, brezov. Brezova goba. Vse bomo pa pojedali, ne? Ja. Pa tele tudi. A bil na travi? Ja. A ga kdo rab? Bi ga ti vzela? Ja. Kar vzem. Ne lahko gledam. Tu ste najdel, tle. Ja. Zajče detelce, zakon. Štiblo vred pojemo. Kaj imate tu? Zajče detelce. Tako, otrgamo. Ja? Povedal, kakšen okus imajo. Boljš kot una breza prej. Itak. Ja, kot kislice imajo okus, podoben. No, kar gremo naprej. Tu si imamo kar dobro. Dobar. Ja, mislim, Zelo da dober. To je najboljša skupina. Zelo dober. Ko gre pa ven? Slabo? Mislili smo, da mora same Aha, se je še čas, ni še konc zgodbe. Da. No, to je pomembno. Kaj enkrat znaš plavati, ne pozabiš več, a je tako. Ha? Samo odvisno, koliko treniraš. Kako dobro plavaš, pa hiter, ne? No, tle pa isto. Super. Kar pejte tukaj na začetek. Tle na začetek, da vidimo, kaj reče. Super. Aha, tle se ena konča. Tukaj druga. Katera skupina si? Prva. Prva skupina je zmagala. Čestitam. Zelo dobro. Imate izenačene točke. Dobro. Jutri pridejo še novi izzivi. Danes bo zadosta, prav, teh izzivov.
Zdaj si pač eno polnici naštimi, kolikor se ti zdi, da bo, pa boš povedal, kakšna korekcija. Veš, tebi je tako levo pa gor, boš v center cilov gotov, ne? Ja, malo nižje center, s temi členki, to prvimi potegneš nazaj, prav? Tako. Kar malo bolj stegni roko, veš, malo sem bočno se postavi na tarčo, tako, bolj bočno, tako, tako se postavi, zdaj pa ne se obračati. Tako stoji. Ne. Prosti, kad te obračam, sem da te popravim. Bočno boš obrnjeno na tarčo. Pa nekaj glede višine, recimo, če nižji držiš, da bo višji do tega nekje. Se pravi, tle bo čim bližje, se pravi, že cilj smo blizu to, Tako. Kot puščica. Pa tudi verjetno s tem reguliraš malo, Ja, gotovo bi bilo tudi to lahko vpliva, ja. Pa ne jo prebrniti. Super. Je rekel pa, najprej mislil, da je nekdo, ampak to tam na kmetih, da bi kdo ukradel, veš, to se dogaja tam okrog Zagradca pa tam, ne? Ja, da ja. pridejo na skopano nivo. Najprej sem se tam to skopal. Je rekel, ne, da je brskano tja do Grmovja. Moraš šel preveriti. Po moje kar lep čas. Suha je fajn, da je, ja, pa potem namočeš z maščobo, pa potem kar nekaj časa gori, no, kaj povem. Pol ure. Zagotovo. 2, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 106. Bravo. Bravo. Zelo dobro. Zelo dobro opazujete in zelo dobro ste se strinjate? Ja, sta ista. To sem že štel, ta kup. Ta kup je že bil, ja. Sem ne vem, če je bila ta deklica nota. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pa 4. Ja, Kaj? Moj bog! Kaj? dva ste izgubili. Tukaj ni. Pozor, sever! Kar izločen. Jug! Ta zadnja je prišla. Izločena. Tja se greš usest, prosim. Jug! Odlično. Vzhod! Izločen, ker si stopil v kvadrat noter.
Ti si pa ta zadnja se sprehodila, kar spet se usest, prosim. Jug! Ja, žal. Vzhod! Ja, Katja, oprost. Sever! Sever! Zahod! Ja. Jug! Ja, kar peta obe, ki so šli na sever. Shod! Hitro! Ja, kolegica v zeleni majici izločena. Samo malo, če se umakneš. Shod! Zahod! Shod! Kolega. Ne, on. A ti si pa not stopil, ok, pošteno. Ok, pošteno. Sever. Ja. Jug. Vzhod. Kolegica, ja. Ja, si, žal. Že prej si bila na meji, parkrat, ne? Sever. Bravo. Zdaj bom povedal dve smeri. Na obe morate iti, se pravilno obrniti in končati na tej zadnji, kaj rečem, ok? Vzhod, zahod. V redu, odlično. Sever, jug. Ja, čestitam ti, prva si bila. Čestitam. Zmagovalka, dobiš nagrado. In bomo dobili smer, se pravi od palčke do palčke, vzhod, zahod. Oziroma, če bomo stopili z desno nogo k prvi palčki in z levo nogo k drugi palčki, smo obrnjeni točno proti jugu. Bom pol kasneje pokazal. Vidi, oziroma karte imajo vedno sever na zgornji strani, jug na spodnji. Tukaj je. Kako? Vzhod in tle. Kaj pa tle? Sever-zahod. Jugo-zahod. Jugo-vzhod, sever-zahod. Tako je. Se pravi, to je specialka, karta specialka. Za Slovenijo pokriti rabite 205 takih zemljevidov, takih kart. Ta seveda tukaj iz tega lokalnega področja, ker mi karta iz Celja ali pa z Litije popolnoma nič ne pomaga tukaj. A je to smiselno? Ja. Prav vedno vzemite tisto karto, kamor greste na teren, da vam bo lahko kaj koristila. Mi zna povedati, kako se lotimo osnovne orientacije, kako se sploh lotimo oseveritve karte, če mi zna to pokazati, povedati. Sem prosim, da ne rukneš slikne. Ja, pač. Tako. In vidimo, da se pravi, kaže se že bolj tako. A si videl, koliko si zdaj premaknil? Ja. Da si popravil, pravilno si ukrepil, ja? Predlagam ti, da daš na črni rob. Črni rob. Ja, na ta. Ja. Ali pa na usporednika, ne? Ja, da se lahko. Ja, kot je najlažje, no? Tako boš najlažje videl, pa najbolj precizen boš, veš? Ja. Ali se pravi, tako nekako. Tako, ja. Približen. Točno tako. Se pravi, pomembno je, da date črko na gor
torej proti ogledalcu, a ne, tako kot je kompas tudi obrnen. Potem poravnate kompas z robom zemljevida. Vedno morate paziti, kaj smo rekli, da nimate kakšnih prstanov ali pa kakšne zlatnine na sebi, da vam ne bi kompas zmešalo, ker boste dobili čisto popolnoma napačne rezultate. Ne? Tole je Leonard fantastično opravil, mogoče bi te za malenkost popravil, zaradi tega, ker da so tle zelo natančna. Ne? Se pravi, vidiš, da zdaj, če samo malenkost popravim, tle je že par centimetrov razlike. Ne? Je res? Ja. Če greva na dolgo razdaljo gledati. Ne? Vidiš, če se sam takole malo en brcne, za 1 centimeter, da ti premakne, boš v naravi zgrešil 250 metrov. Torej, 1 centimeter na tem zemljevidu je, torej, ker je razmerje 1 proti 25 tisoč, je 1 centimeter 25 tisoč centimetrov v naravi, oziroma 250 metrov je to pokrajšano. Ne? Spravi 1 centimeter na zemljevidu, še enkrat podarjam, je 250 v naravi metrov. In če vam nekdo frcne po nesreči nogo ali pa sami, da ste nenatančni, pa zgrešite na karti 3 cm, iščete izvir, to je 750 metrov razlike. Tam ga ne bo. Tam ga ne bo izvira. V redu, to je zdaj imamo karto severeno. Zdaj pa jaz ne vem, kje sem na zemljevidu, ne? A mi kje pomaga to pol zemljevid, če jaz ne vem, kje sem? Popolnoma nič. Zdi se mi, da sem nekje tlele, vem, da je Bloško jezero, ne vem kje, ne vem tam, ne? Ne vem, kje sem pa tle na zemljevidu, vem, da se tle nekje smukam. In zdaj, če zdaj kar na približno rečem, po moje, da sem najbolj zihar, da sem tle, potem začnemo delati spet, veste, da ste zgrešili kaj s kompasom, izmerili azimut. Kaj je azimut? Tako, meri se vedno z naše stojne točke. Ja? In je to kot izražen od nič do 360 stopinj, torej v smeri našega cilja. Se pravi, na Svetem duhu pa Blošček opazim. Imam pa vse troje na zemljevidu. Ne vem pa, kje sem. Vidim pa vse te 3 stvari, kar je super. Se pravi, predvidevam, da smo nekje tle. Kaj moram narediti? Najprej zmerjam azimut do Bloščka. Zdaj, če karto razdelimo takole na kvadrante, 190 stopinj, ta je od 90 do 180, od 180 do 270 na tej strani, ja, so te stopinje, in 270 do 360, četrti kvadrant. Se pravi, imamo Blošček, namerimo kompas na Blošček, vetrovnico, toliko časa, da torej, da se črka N pokrije z rdečo magnetno iglo. Lahko tako rečem. In potem tukaj gor na vrhu očitam stopinje, torej azimut iz moje stojne točke proti Bloščku. Če je, bom rekel, ta azimut višji od 180 stopinj, odvzamemo 180 stopinj, če pa manjši od 180 stopinj, pa dodamo 180 stopinj. Tako da moramo zdaj prišteti 170 stopinjem še 180 in dobimo 350, a ne? Je potem kontraazimut, se pravi iz Bloščka smer, je pa 350 stopinj azimut. Ne? In naštimam pol tle 350 stopinj na kompas, dam na Blošček in obračam kompas toliko časa, da se mi pokrije ta magnetna igla z črko N. Se pravi, potegnem črko ob kompasu, potegnem črto v to smer, ker se mi zdi, da sem nekje, ne vem pa, kje sem na tej liniji. In to rabam zmerče azimut do tamle do lužerjev, do
Skratka, azimut do cerkve Lužari je točno 60 stopinj. Se pravi, dodamo 180, dobimo 240 stopinj. Tako, kontra azimut, naštimam 240 stopinj. Se pravi, zdaj pa od te cerkve kaže ta kontra azimut nazaj, ne? Proti meni. Je 320. Koliko je kontra azimut? Minus 180, to pa 220, 140, ne? Naštimam azimut 140. Sprav, da iz cerkve sem gleda, ne? 140 dam na cerkev in obračam kompas toliko časa, da se mi pokrije z, recimo, da približno takole, potegnemo črto in dobimo tle ta trikotnik, da ga vidimo. In točno v sredini tega trikotnika se mi nahajamo. Ja, tale je malo čudna senca, ampak kakorkoli. Zdaj le bomo zapičali, se pravi, pri tem drugem kompasu palčko, kjer se senca končala. Upam, da bo čim bolj natančno. Zdaj te palce načeloma ne rabimo več, jaz spulim ven in jo kar uporabim za smer, kot sem rekel, kjero? Vzhod, zahod, pravokotnica na njo pa je... Nasprotno smisel. A ne? Ja. Točno tako, drugače pa skoraj ne more biti. Zdaj damo še pač kompas zraven približno, evo vidite, kako kaže. Zdaj se... Pač pomembno je, kot sem rekel, zdaj če bi tle dal še tanjšo, vidite, da je mogoče malo debelina problem. In prej sem ruknil palčko, ne, pa mi lahko tudi zaradi tega mačkam striže. Ampak ni pomembno. No, tukaj pa damo palčko proti, smo rekli, proti vzhodu, ne. Je tako približno po sredini senčke. Pa pravokotnico na njo naredimo še in smo dobili spet ta drug kompas. Antnim vozlom, ki ga naredimo pač tako, da gremo iz eno vrvjo po drugo, ne, torej naredimo z obema in z tisto vrvico, ki hoče iti proti meni, gremo preko te druge, noter pa ven in dobimo ambulantni vozel, ki se zelo enostavno razdre in zelo dobro drži, kadar oblečemo pač to narazane, ne, se zelo dobro zategne. Zakaj ambulantni vozel? Zato, ker je tak ploščat, relativno ploščat in pacientu ne pritiska na kožo oziroma na žile, mu ne zaustavlja krvi po nepotrebnem, ali ga tišči, ali še dodatno boli, če je že tako ranjen, ne. In ko so, recimo, med drugo vojno ranjence pripeljali v te vojaške bolnice, so šparali z materialom, niso nič strigli, so imeli obvezno takle vozel si narejen, ambulantni. Zato, ker da je bolničar sem tole naredil, malo pocufil in je imel že razvezano ruto, da je lahko dobil povoj dol do tega, da se ga lahko šli tako operirati. Imamo pa še ženski vozel, se pravi obratno od moškega vozla, to morate tudi, če spit za čovn delate, obvladati, ne. Zakaj? Zato, da veste, da ni ambulantni. Je pa obratno, se pravi, tle gre pa tista, ki gre stran od mene, preko te, ki gre proti meni, ne? Ja. In zategneš in je se vidi, kaj se zgodi. In od spodaj gor nazaj. Zategneš, se pravi, zdaj pa ni šans, da se ta vozel kakorkoli podre, ker ima tlele dva stoparja, ker ne morata kar iti vmes, ne? In to je za prmej vozel pol. Ga to zelo hitro razdrete, torej vsak vozel, ki je pravilen, ga hitro običajno zavežete in tudi hitro razvežete.
imate potem še več različnih opcij, se pravi, ena izmed njih je, ko bom rekel, stukate dve različni debelini vrvi, boš videti, se pravi tole, recimo ribiško vrvico, ne, z debelejše na tanjšo, kaj naredite, enostavno greste takole, z oranžno najprej naredite en ovoj, to je enojni ribiški vozel, mogoče bi kar dvojnega takoj pokazal, greste pa dva ovoja, ne, pa noter pa ven, kamor je prst kazal, ne, obrnem vse skupaj in to zdaj naredim še z rdečo. Stegnete prst, uvidite dvakrat okrog vrvi, enkrat, dvakrat, stegnete prst, torej date prst ven in kamor je prst kazal, v tisto smer date to vrvico. Takole. Te vozle imate vse na mojem YouTube kanalu. Ti viš, da si nekaj zasral? A ve? Ja. Ko ženskega pritisneš. Ja. Pol veš, da ni moški, ne? Zato je dobro, da ga poznaš. Pa not, pa tako za tega. Ja. Evo. Si videl? Saj sem tega že znal narediti. Seveda si znal. Pozabil sem v misli. Gasilc mora to znati v polnoči, z zavezanimi očmi, veš? Kako gre vam? In pa seveda In pa še ta stara. Katarina, čestitam. Jaz sem si to menda že junija zaslužila. Ja, absolutno.